Shopping e ziu. Usak dan novi ziu za Tomaža in 100 evrov za vas. Samo na Radio Express. Pokrovitelj je City Park. Polepša dan. Smo pred parkirno hišo City Park in Tomaž pred tvojim tokratnim izzivom. Tvoja naloga danes bo, da v čim krajšem času poiščeš v parkirni hiši City Park v spodnji etaži parkirišče. A, ravno v spodnji etaži? Ravno v spodnji etaži. Aj, ja. Hvala, ja. Hvala. Lej, Tomaž, jaz sem prepričana, da boš najdel parkirišče, tako da predlagam, da kar začneš. Gremo na delo. Tri, štiri, zdaj. Gremo. Dej. Čakaj malo. Nika. Bo naša parkirišče, greva, greva veliko panike. Ti pa gledaj, če gre kakšen ven, veš? Veste odgovor? Sporočite nam ga na radioexpress.si. Najbližja napoved vam prinese 100 evrov v desetakih City Parka. Radio Express z največ glasbe iz 80-ih, najboljšimi oldiji in hiti današnjih dni. Obožujemo glasbo.